Preden se posvetimo temu, kako na varen način opraviti plačilo spletnega nakupa, vas naj še nekaj povprašam. Kako pogosto preverite, kako dolgo bo trajala dostava samega izdelka? Iz kje bo izdelek poslan? Na kakšen način lahko opravite vračilo izdelka? To so zagotovo pomembne informacije, ki jih je smiselno preveriti, saj potem lahko na enostaven način opravite vračilo, ukolikor s samim izdelkom ne boste zadovoljni. Kaj pa je torej pomembno upoštevati pri plačevanju na spletu? Nekateri trgovci še vedno imajo možnost plačevanja po povzetju. To je še posebej dobro izkoristiti v primeru, kadar niste prepričani, ali bo izdelek res dostavljen. Žal pa številni trgovci to možnost že opuščajo. Drug način klasičnega plačevanja je plačevanje po predračunu. Trgovec vam pošlje vse potrebne podatke in vi potem sredstva nakažete preko elektronske banke ali na bančnem okencu. Najpogosteje pa na spletu plačujemo s plačilnimi karticami, ki si jih lahko zagotovite na slovenskih ali pa na tujih bankah, kamor recimo spada tudi Revolut. Zelo priporočljivo je, da uporabljate predplačniško kartico, na katero si naložite le toliko denarja, kot ga potrebujete za posamezen nakup. Smiselno je tudi preveriti, ali boste potrebovali 3-mestno varnostno kodo, saj ste na takšen način še bolj zaščiteni pri samem nakupu. Vkolikor predplačniške kartice nimate in vašo edino kartico uporabljate tudi za spletna naročila, je zelo pomembno, da si nastavite limit, saj v primeru, da goljufi pridejo do vaše kartice, potem tudi tistega določenega zneska, ki ste ga nastavili, ne morejo preseči. Smiselno je, da preverite, ali lahko začasno onemogočite ali omejite dvig gotovine v tujini, ali preprečite določene transakcije iz tujine, ali pa kartico onemogočite za vsakršno uporabo. Verjetno ste že slišali tudi za PayPal, ki je posrednik med vami in trgovcem. Spostavitev računa je dokaj enostavna, povežete pa si ga na vaš bančni račun, na kreditno ali na debetno kartico. Zasebni so tudi podatki o vaši kartici. Ko naredite nakazilo, gre najprej denar do PayPala in šele nato do samega prejemnika. Tako lahko, ukolikor naletite na goljufijo, vložite spor pri PayPalu in izterjate vaš denar. Spletno mesto in aplikacija PayPal sta šifrirani in varni. Prav tako vam to prihrani številne skrbi ob ponovnem vnašanju vaše plačilne kartice ob vsaki odjavi.